Organiziral jo je Zavod za izobraževanje in kulturo Črnomelj, vodila pa psihologinja in psihoterapevtka Rima Štubler. Pri tej metodi gre za prepletanje niti različnih barv na palčkah. Metoda pomeni zelo veliko psihoterapevtičnih momentov. Naprimer, te ljudje, ki delajo to novoletnjo okrasku, imajo občutek, da oni pomirilise, da oni sprostilise, da oni ne tak še nervozni, ko s momenta, ko prihajali. Gre za metodo, ki zagotavlja razvoj ustvarjalnih spretnosti, hkrati pa je to tudi psihoterapevtska metoda, ki jo danes v današnjih časih tudi odrasli ljudje potrebujemo. Ko oni delajo to mandalo, to okrasko, oni ni o čem ne dumajo, ne mislijo, toliko koncentrirajo se na barvi, na mehkosti nitak, na tom, da bi lepo vzore snarediti. Z mandalami je delal že švicarski psihiater in psiholog Karl Jung. Rima Štubler se je učila leto in pol, razložila nam je tudi pomen mandale. Mandala v sanskritu pomeni kruh. Beseda ta pomeni kruh. In v nekaterih religijah, tam budizmu, tam hinduizmu, to je sakralni simbol. Ali mandalo mi vidim vse povsod. Oko človeka, to je mandala. Cvetje, to je mandala. Sonce, to je mandala. Vse ko zaključeno v krogu, to je mandala. Odziv na delavnici je bil pričakovan glede na razmere, ki še vedno vplivajo na naš vsak dan. Sam odziv na delavnici ni velik, kar smo tudi pričakovali. Saj v zadnjem letu in pol je udeležba na večini prireditev majhna. Vendar pa tisti, ki so se udeležili, so zadovoljni, kar smo veseli in upamo, da bo tako tudi v prihodnje. In torej, če si v teh dneh želite malo sprostitve in koristnega dela, je takšno ustvarjanje za vas, da malo pozabite na probleme, ki vas težijo. S toj koronej, s toj politikaj, može s vremenom, neprijetnim vremenom, dostali vzeti v ruke ali barvo, ali палички з нитками, нарядите ту мандалу, і чоловік має обчутик зречі ріснічно, мало побо сам сабо сконцентруватися і спроститися. І життя буде такой ліпше.